Pozdravljeni, danes z mano v studiu je doktor Petr Gorčič, profesor na fakulteti za strojništvo in nosilec Liste Slovenske za prihajajoče evropske volitve. Doktor Gorčič, pozdravljeni. Lepo pozdravljen, hvala za povabilo. Danes sicer ne bomo govorili o strojništvu, ker po pravici jaz pač pogorim na celi črti. Danes bomo govorili o vaši politični karieri in morda nekaj malega o prihajajočih evropskih volitvah. Pa ne, kar začeti. Vaša politična pot ni uh, nekaj novega. Uh, Veliko življenja ste že aktivni v politiki, držite? Ne, to v resnici ne drži. Ne, se pravi, jaz, sem jaz sem se zdaj odločil, da, da stopim v aktivno politiko. Prej nisem bil nikoli aktiven v politiki, bil sem pa aktiven državljan, to pa drži. Se pravi, uh, verjamem namreč, da je vsak od nas uh, dolžen prispevati k družbi, v kateri živi in tako se trudim tudi sam početi že dobro desetletje. Predvsem se je zavzemal za pluralizem in za svobodo izbire v izobraževanju, in pa za svobodo medijev. Mislim, da sta to dva ključna podsistema, ki sta ključna za razvoj demokracije. Jaz bi se z vami kar strinjal in lahko povem tudi, da vaš vidik aktivnega državljana je veliko več kot nekateri, kot aktivni državljani. Se pravi, zdaj so se odločili za svojo politično pot, če nam jo lahko. Malo um, na kratko opišite do tega trenutka. Mogoče zdaj se pravi, še enkrat, da je šlo za aktivno državljanstvo. E, nekje e, aktivno sem se v to, v svojo aktivno državljanstvo, vključil takrat, ko smo ocenili, da je v resnici zakon o organizaciji in financiranju vzgojne izobraževanja, to je zakon, ki ureja financiranje tudi zasebnih osnovnih šol in tudi srednjih šol, e, bil po našem prepričanju v nasprotju z ustavo, ker je diskriminiral med zasebnimi. In uh, državnimi šolami, oboje pa so imeli javno veljaven uh, izobraževalni program, in uh, vstavno se je če nam dalo prav. Takrat uh, sem potem, seveda, po sili razmer zelo dobro spoznal uh, delovanje tudi politike v Sloveniji, ki takrat, ko je odločitev sodišča niso v pogodu, ne želi uresničiti. Kar recimo, vidimo zdaj tudi pri odločbi o sodniških plačah, ne, pri čemer ne. zdaj sodniki izpostavljajo. En mesec, če zadeva ni uresničena, in stavkajo, kar je po mojem nedopusteni, en dan zamude, da ne bo pomote. Pa vendarle v primeru ZOPI, zakonodajnice, organizacije, znotraj izobraževanja, je zadeva trajala praktično v celoti skoraj devet let. Mislim, da sedem let ali šest do sedem let zakonodajalec ni želel uresničiti te odločbe. In takrat me zelo žalosti, ne, da tudi ustavno sodišče takrat ni želelo stopnjevati sankcije za načinom izvršitve. Ne. In tukaj se kaže ta dvoličnost naših uh, vej oblasti, tudi sodne vej oblasti, ko gre za njihove žepe, skočijo prvi dan v luft, če tako rečemo, ko gre pa za nekoga drugega ali pa morda za nekaj, s čimer se ideološko ne strinjajo, takrat pa uh, se ne oglasijo ali celo delujejo aktivistično proti posamezniku, čigar človekove pravice so kršene. No, kasneje, iz tega sem potem tudi takrat spoznal, da edina stvar, da se bori za demokracijo, je, je, je svoboda govora. V resnici je javno nastopanje, je, da javnosti predstaviš svoje argumente in da odpreš javno debato. Zaradi tega sem se znašel v polju političnega komentiranja. Takrat v smo bistvu se spoznali z bojenim požarjem, ki ga izjemno cenim. In on je ključno vplival na moj razvoj kot komentatorja. Kasneje sem pristal na mestu predsednika programskega sveta Radio televizije Slovenije, kjer sem potem s to novo vlado bil depolitiziran. In sicer ta vlada je sprejela nek zakon, novelo zakona o, o, o Radio televiziji Slovenija, in sicer z enim samim namenom, da izvede politično-kadrovsko čistko. Po zgledu, kot so to naredili neoliberalni režimi na Mačarskem in Polskem, in takrat, v bistvu, mi je zaradi tega zakona prenehal mandat. V celem tem procesu smo se borili tako na Ustavnem sodišču, obrnil sem se tudi na inštitucije Evropske unije in spoznal, da tudi Evropska unija, žal mi je, to moram reči, ima dvojna merila. Pri Mačarskem je ukrepala, pri Sloveniji ni ukrepala, zdaj je zaradi tega, ker je ta vlada ideološko bliže. In skozi ta proces je v resnici dozorela moja spoznanja, da če želim nadgraditi svoj, svojo, svojo družbeno aktivnost, moram stopiti v aktivno politiko na evropskem nivoju, ker tam so tisti mehanizmi, ki lahko vplivajo na to, da se te stvari popravijo, ker te stvari so slabe. In če bomo šli po tej zadevi naprej, je v, bistvu v resnici, po mojem mnenju, ogrožena tako svoboda govora. Torej, tudi demokracija, in lahko pridemo v neko družbo, ki bo izrazito enoglasna, enoglasna družba, je pa je na dolgi rok, vedno nagnjena k totalitarizmu. Super, hvala za izčrpan odgovor. Um, se pravi, kot velik zagovornik spobodnega govora, kar ste že omenili. Ampak, um, kaj je trenutna situacija RTV-ja in razmerja RTV-ja z trenutno vlado? Kaj pa, mogoče kakšen komentar na to po tisti omenjeni čistki? Ja, glede, mi smo takrat, ko so se ta, ta, ta novela zakona pripravljala, upozarjali, da se bo na danko to zgodilo, kar se zdaj dogaja. Ne. To je po eni strani, tako le bom rekel, negativno, fascinantno, ker se dogaja pred našimi očmi, zaradi tega mogoče bo tudi nekoč postalo zdravilno, pa vendarle ni nič novega. Mi smo vse to napovedali. Mi smo vse to zapisali tudi v našo uh, pobudo za presojo ustavnosti, na podlagi katere je ustavno sodišče najprej to nove, izvajanje novele tega zakona zadržalo, na tanko leto dni od tega, ko je zadržalo, potem pa zaradi izrazitih političnih pritiskov, tako, zdi se, celo, morda, to špekuliram, ampak mediji so tako le pisali, zaradi nekih obljub sodnikom, ne, kar nekako. Sugestira na, na korupcijo, ne, to zadržanje odpravilo, brez da bi pritožnikom zagotovilo kakršno koli drugo učinkovito pravno sredstvo. Ne, se pravi, Ustavno sodišče je preprosto dopustilo, ne, da nastaj novela zakona, ki je v resnici v nasprotju tudi z evropskim pravnim redom, tako je odločilo Evropsko sodišče človekovih pravice, pa tudi sodišče Evropske unije v primerih Mačarske in Poljske, da nas preprosto odplakne z položaja, da nastavijo svoje ljudi. Ki so potem to kadrovsko čistko, čisto po politični pripadnosti, oziroma niti ne po politični pripadnosti, po njihovem videnju politične pripadnosti, izpeljali do, do, do čistega. To je v resnici izjemno fascinantno. Naj povem še eno stvar, ki me je v teh dneh zelo dala misliti. Moj naslednik, zdaj pač programski svet in nadzorni svet, so se združili v en organ nadzora, to je uh -huh. svet Radja Televizije Slovenije. Tam so izvolili za predsednika Gorana Forbicija. Se pravi, predsednika mreže slovenskih nevladnih, direktorja mreže slovenskih nevladnih organizacij, torej civilna družba, si je izpisala zakon, pritisnila na zakonodajalca, da ga je uveljavil, in potem imenovala svojega predsednika, kar je pa najbolj fascinantno. Njegova CVNOS, stale organizacija, ki pripada, je na nedavnem razpisu Ministrstva za javno upravljanje prejela milijon sto tisoč evrov davkoplačevalskega denarja. Pričemer je naslednja nevladna organizacija prejela polovico, manj po pa so prejeli po tretjino tega denarja. Po poročanju na PNN, TV-a, Goran Forbici ne želi pojasniti, zakaj bo ta denar porabil. Zdaj, če se malo napleta na teorijo zarota, bi rekel, da gre nekako za plačilo za upravljeno delo na radijluzi Slovenije. Kar hočem reči, Lečilo je, tole... da je to zelo ekspresivno rečeno, zato seveda ni nobenih dokazov, pa vendar, ko se stvari sestavijo, je mogoče videti te stvari tudi v tej luči. Ne? In to izjemno skrbi. Ker, če je temu tako, ne? potem bi zaključil, kot je profesor Abul v eni kolumni lepo omejen, da v Sloveniji ni sistemske korupcije, da v, sisti... da v Sloveniji je korupcija sistemna. In če zdaj nočem biti tako črnogled, pa vendarle, ko gledam vse stvari, ki se dogajajo, ki so se dogajale na ostanem sodišču. Ker je predsednik ostanov strožja Mateja Četo na odprti sceni od, komentiral odprto zadevo, to našo zadevo, v kateri ne le da sodi, ampak je celo sodnik poročevalec, ker pomeni, da določa smer in tempo te zadeve, ne? ko se je izjemno mudilo odpraviti začasno zadržanje, potem, ko je ugodil oblasti, ne? proti kateri bi v resnici moral ščititi posameznika, ki so me kršene človekove pravice, pa je na tiskovni konferenci v tej zadevi, kjer je sodi javno izjavil, da zdaj. Ko so ugodili oblasti, se v tej zadevi ni več vnudi. Ta zadeva, po pol letu, to je bilo junija lani, še ni stara, in tudi čez dve leti ne bo stara. Zdaj je še vedno stara na sodišču in se z njo nihče ne ukvarja, pri čemer vidimo, kaj se dogaja na javni radioteleviziji. Ja, vidimo nažalost. Um, zdaj v medijski zakonodaji, pa v Bruslu ste že nekaj malga povedali. Uh, ste pa tam tudi uh, sodelovali oziroma delali z uh, Evropsko poslanko Romano Tomc, drži. Uh, gospa Tomc me je povabila v Bruselj, mislim, da je bilo to marca lani, ko se je sprejemala uh, ta le-nova medijska zakonodaja na evropski ravni, in takrat sem predstavil v Evropskem parlamentu, uh, pač, kaj se dogaja v Sloveniji, uh, kaj se dogaja na nivoju sprejema tega zakona, takrat, če ni bil dokončno uveljavljen, takrat je še veljalo začasno stanje, kakšni so nameni zakonodajalca in trenutne oblasti, uh, vendar se nič ni spremenilo in uh, celo več. Ne. V resnici je tako, da nekako stanje pravne države, tukaj pa Evropska komisija nadzira preko um, poročila o stanju pravne države v državah, članicah, ki je zdaj, mislim, da je letos izšlo četrto leto ali nekaj takega, gre za, za novejši uh, instrument uh, nadzora. Um, in uh, ta zadeva poteka tako, da imate neko delovno skupino. V slovenskem primeru, vsaj kar se tiče svobode medijev, jo vodi slovenski uradnik pri Evropski komisiji, slovenskega rodu, Jože Strus. Potem sta tam sodelovala še dva, še dva, tuja, še pravi, še dva tuja člana ne? in ti se sestajajo z različnimi deležniki. Sestali so se tudi z mano, kot s predsednikom programskega sveta in potem tudi na njihovo pobudo sem jim poslal, mislim, da sedem elektronskih sporočil s številnimi dokumenti. Ki so pojasnjevali, zakaj v resnici te zadeve greje. In na koncu, pogledajte, ko je šlo to poročilo o vladavini prava v Sloveniji, v bistvu. Noben od mojih navedb ni vključen v poročilo. Skratka, kar kaže na to, da je to poročilo izrazito pristransko. Ko smo se pritožili tudi na Evropsko komisijo, da gre tukaj za kršenje prava EU, v primeru radijske vlade Slovenije, smo dobili naprimer, od predsednice komisije Uršele Fornbladnine, sem ji pisal osebno, mi sploh ni odgovorila, od nekaterih drugih pa sem dobil odgovor, da je v bistvu vlada implementirala zahteve Evropske unije. In da iz poročila o vladavini prava v Sloveniji sledi, da je v Sloveniji vse ok. Ne? Ampak ravno kar sem povedal, kako s tem poročilom je, kako prisluhnjiva je sama stala. Kaj pa bi Evropska unija lahko naredila, uh, v te, v, ko ste vi podali svoje poročilo? Evropska komisija, oziroma se pravi Italija, delovna skupina Evropske komisije, bi morala to vključiti v vredostojno poročilo. Notri so namreč navedene tudi napačni podatki. Pustimo to, da so se zmotili v datumu, kdaj smo uložili pobudo za presojo ostavnosti, zapisali, da januarja 2023, na mesto decembra 2020. Navedli tudi napačne razloge, zakaj smo uložili. In sicer zato, ker nasprotujemo temu, ne, da, bi od, da bi novo imenovanje opravljala civilna družba, ne pa državni zbor. To ni bil srh naše pobude, ki so jo, mimo grede, ta, ta skupina, našo pobudo prijela v celoti. Srh naše pobude je bil, da gre za nedopustno kadrovsko čistko po zgledih neoliberalnih režimov na mađarskem in polskem, zaradi česar sta bili tako mađarska kot polska. Obsojeni pred Evropskim središnjim človekovim pravicam. In tega, niti tega, tega objektivnega podatka ni bilo vključenega v to poročilo, skratka, iz tega sklepa, da gre tukaj za neko dobesedno zlorabo tudi evropskih inštitucij za, za, se pravi, vplivanje na domačo nacionalno politiko, in to se mi zdi resnično nedopustno. In to je bil en od glavnih razlogov, da sem se na koncu v resnici odločil kandidirati na teh volitvah v Evropski parlament. Ker ocenujem, da je takšen program potreben, če želimo to spremeniti. Supremo, da uh, gremo naprej. Uh, ste že neki uh, omenjali uh, vaš pogled na delovanje nevladnih organizacij. Um, pa je, kakšen pa je vaš uh, pogled, recimo na Inštitut 8. Marec? Poglejte, civilna družba je v resnici izjemno pomembna za delovanje demokracije. Predstavlja namreč zapolnjuje neko tisto. Polje med uh, političnim interesom, ki jo izvršuje posebno legitimno politične stranke, in sicer uh, to politično udestovanje pomeni uh, upravljanje javnih zadev, in pa med posebno zasebno sfero, se pravi med interesi vsakega posameznika. Vmes potrebujemo civilno družbo. Če je nimamo, potem se lahko bodi si. Politična sfera, oblast zažreva vse pore družbe in govorimo o neki ugrabni državi, bodi si zasebni interesi predrejo v vse sfere družbe in zopet ta družba ne funkcionira demokratično. Torej, civilna družba je izjemno pomembna. Je pa pomembno to, da je resnično civilna. Ne, da je financirana se strani države, česar sicer ne moram trditi za 8. marec, ampak povedal sem za krovno mrežo gospoda Forbicija, ki je dobil milijon 100 tisoč evrov državnega denarja, pri čemer se pravi, da izvršuje nadzorno funkcijo, glavno funkcijo naravne televizije Slovenije, ne želi pojasniti, zakaj bo ta denar porabil novinarjem. Skratka, v tem primeru se mi zdi, da v, bistvu v Sloveniji se civilna družba zlorablja. Ne gre za pravo civilno družbo, ali vsaj v nekem delu. Civilna družba je izjemno širok pojem. In da mogoče včasih gre celo za neko vplivanje na volitve, pri čemer se lahko dobiva denar iz tujine, da se neko politično agendo širi in tako naprej. Tako da to je moj splošen komentar, ne bi se pa opredeljeval do posamezne organizacije, ker se mi to ne zdi pošteno. Dam to v nek širši kontekst, potem pa naj si vaše gledalke in gledalci sami stvarijo svoje mnenje. Razumem, razumem zelo prvično od vas. No, no, pa krva naprej. Pred Nekaj časa se je zgodil ta en kup pravosodne palače in um, hitro je postal problem in afera. In me zanima, kakšen je vaš uh, pogled na situacijo nakupa, ta, uh, nakupa takšne magnitude in uh, kaj se vam zdi, da se je tukaj zadaj mogoče dogajalo? Lijte, dogajalo. Lahko špekuliram, rekel bi pa pač uh, dve. Najprej se je tukaj pokazalo, da smo zaradi v Sloveniji volimo proti ne za. Počasi smo prišli do točke, ko smo izvolili v resnici posebno nekompetentne ljudi. Ko imamo na ministrstvih ljudi, ki so tam zato, da so čez me alice simbolično, ki so tam zato, da so lepi. In da se imajo fine. Ministrica, bivša ministrica za pravosodje, je rekla, da so jo pač i to potaknili. Ne? Mogoče je celo verjeti. Druga stvar, ampak to kaže na to, da v resnici kaj pa je ona tam počela. Ne? To kaže na, na to, da ni imela nikakršnega nadzora nad tem, kar se dogaja na ministrstvu, e, poleg tega pa e, tukaj zelo skrbi to, da ni, da ni izpostavila tudi odgovornosti vlade, ne gre namreč samo za ministrico, gre tudi za odgovornost vlade, ker je ta nakup in sredstva za to odobrila vlada. Pri čemer bi podaril sledeče, ne, da ta vlada po eni strani e, porablja naš denar za nakup nekih razpadajočih stavb. Financira nevladne organizacije, kot sem omenil malo prej, ki ne znajo pojasniti, zakaj bi ta denar porabila. Po drugi strani pa slišimo, da še nič ni naredila oziroma da je zelo malo narejeno na poplavljenih območjih. Pričemer pač vlada zateguje pas pri razvoju in drugih pomembnih projektih ravno z izgovorom, ne, da potrebuje denar za, za poplave, za sanacijo po poplavah, potem z izgovorom tudi zvišuje davke in s tem duši tako delavstvo, kot tudi gospodarstvo. Ne. Tako da te stvari so tukaj v resnici zelo čudne. Se pravi, kot, kot ste omenili, na poplavah je bilo narejeno, tudi, tudi sam sem bil na prizadetih območjih, je bilo pa narejeno zelo, zelo malo, kjer so divjale te poplave. Ja, v resnici zdi se, da pač da morda celo vlade te. Afere, ne, ki so pač mal ali večje, v resnici koristijo, da od, odvračajo pozornost od resničnih problemov, ki jih imamo v naši državi. Poglejmo, imamo najdaljšo stavko zdravnikov, zdaj ta, ta oddaja snema naprej, mogoče je v tem trenutku že se kako drugače išlo. Ne. Potem stavkajo, saj v tem trenutku, ko snemamo, kmetje. Yeah. Se pravi, stavka velik del javnega sektorja. Država, pravi, naša oblast se pokvarja samo s sabo. In to je izjemno, izjemno slabo za našo državo in v resnici škoda je tukaj naraščena na dnevni ravni. Ja, res je. Zdaj pa greva še malce naprej na temo evropskih volitev. Ste nosilec liste za SLS, za prihajajoče volitve. In kako, malo ste že omenili, kako ste se znašli v tej situaciji. Ampak zakaj ravno SLS? Ja, najprej, če se želite um, aktivirati v politiki, uh, nema, uh, se pravi v Sloveniji, nekako. Veliko krat se reče, da je strankocracija. Pa vendarle, politične stranke so bistvo naše parlamentarne demokracije in uh, ničesar ne morete storiti sami. Potrebujete se povezovati v politične stranke. Uh, takrat, ko sem se v nekem ožjem krogu, uh, v katerem sem predeloval, odločil, sem je, da je to potrebno storiti, sem začel razmišljati. Uh, Tudi, da bi se pričel. Ampak, seveda, moraš najprej imeti podobne poglede. Ne? In kako sem ocenil, da je slovenska ljudska stranka tista prava izbira, tudi zato, ker gre za uresničenje stranke z najdaljši začetek v Sloveniji in je to morda neka protiutež eh, temu novemu, modernemu pristopu, da se strankam novih obrazov za eno volitve in eno sam mandat. Ja, kot smo zdaj že v, v nekaj primerjih videli. Zdaj pa me zanima, kakšno je sodelovanje z novim predsednikom stranke, Markom Baležicem, ko gospoda Podobnika ni več na čelu slovenske ljudske stranke. Poglejte, se, to je v bistvu tudi en razlog, da sem pač se začel pogovarjati z slovensko ljudsko stranko, ki je prav predsednik, ki ga omenjate, Marko Baležic. Namreč on je prav tako kot sam v politiko vstopil iz splene civilne družbe. Pri se pravi uresničitvi odločbe zakona o organizaciji in financiranju zgodne izobraževanja smo takrat sodelovali. Sodelovali smo dobro in zdelo se mi je spodbudno. Je tudi mojih let, mislim, da celo malo mlajši. Da nova generacija vstopa v politiko, da ne vstopa v politiko kar iz neke izraka, ampak da vstopa v politiko iz nekega aktivnega državljanstva, skozi katerega se je oblikovala, spoznala probleme in tudi se naučila, kako se k tem problemom pristopiti. Torej, sodelovanje je dobro in to je bil tudi en od razlogov, da sem se jaz pridružil slovenski strani. Se pravi, ko ste glih omenjali mlade. Kako pa gledate na nekatere. Kandidate za druge evropske, za druge iz drugih strank, na, na listeh za Evropski parlament, ki pa so zelo mladi. Nekateri bi rekli, da celo premladi. Kaj mislite o tem mlajšem oddestovanju v politiko? Pozdravljam ga. Menim, da je potrebno zanimanje za politiko pri mladih spodbuditi. V končni fazi, vsaka generacija se prej ali slej postara, in če se te obrti in tega pristopa, in tudi te želje pri mladih ne vzpodbudi, potem bomo vedno žrtve novih obrazov. In mislim, da je zelo dobro, da se nek del mladih vključi na posamezno listo, da se lahko preizkusijo tudi v volilni kampanji, da spoznajo politiko od blizu, in sam to izjemno pozdravljam. Mislim, da je ta pristop dober. Super, zdaj pa greva še. Um Na eno teoretično vprašanje. V primeru, da bi bili izvoljeni za Evropski parlament, ali imate mogoče ogledan, kakšen odbor znotraj Evropskega parlamenta oziroma področje, na katerem bi želeli delovati? Ja, glede, tukaj bi nekako takole rekel: ne? Zdaj se pravi, v kater odbor prideš, je tudi odvisno od evropske politične skupine, se pravi v tem primeru jaz bi bil član EPP-a. Pa vendarle eh, lahko takole rečem: nekako imam razdeljeno po dveh kriterijih. En kriterij je moja kompetence ali kompetence slovenske ljudske stranke, drugi kriterij je pa moja pretekla odestovanje v javnem prostoru. In tako nekako bi izpostavil tukaj predvsem štiri odbore. Prvi odbor, za katerega bi se najbolj zauzemal, je odbor za industrijo, raziskave in energetiko. In sicer zato, ker v resnici prihajam iz akademskega sveta, to je moje področje, Evropa je pred energetskim izzivom in se pravi pred izzivom energetske neodvisnosti. To je dodatno poglobila najprej vojna v Ukrajini, zdaj pa tudi vojna na Bližnjem vzhodu. In tukaj sem vesel, da je Evropska unija vendarle spoznala, da je jedrska energia ena izmed rešitev te uganke, ki je pred nami. In tukaj bi se izjemno zauzemal tudi za to, da bi v Sloveniji čim prej zgradili, oziroma se že zdaj zauzemamo tudi v Slovenski ljudski stranki, da bi v Sloveniji čim prej zgradili drugi blok jedrske elektrarne Krško. Potem drugi odbor, ki mislim, da je pomemben, pomemben je zaradi zgodovine Slovenske ljudske stranke, je gotovo odbor za kmetijstvo in razvoj podeželja. Namreč prav SLS je tista, ki je dala v preteklosti najkvalitetnejše ministre za kmetijstvo, med njimi je tudi sedajni evropski poslanec Bogovič, pa ne smemo pozabiti na gospoda Smrkvila. Skratka, mislim, da pač, če, sploh, če je bil edini, ki je prišel mogoče v Evropski parlament, je pomembno da SLS deluje v tem odboru, ker kdo pa bo skrbel za slovenske kmete, če ne pravzaprav Slovenska ljudska stranka. Potem sta pa še dva odbora, ki pa nekako sta mi blizu, tem, kar sem počel kot aktivni državljan. Prvi odbor je odbor za kulturo in izobraževanje, pokriva namreč dvoje, dve področji, na katerih sem deloval, to je svoboda medijev in svoboda izobraževanja, in pa tretji odbor, to je odbor Libe, odbor za državljanske svoboščine, pravosodje. In, in notranje zadeve. Ta odbor se mi zdi pomemben, ker se ga zlorablja za izvoz političnih trenj v Evropo in potem ponovno voz nazaj. Spomnimo se tiste znamenite misije Sofije Intveld med vlado Janeza Janša, kako je potem v resnici izkrivila sliko v Evropi o Sloveniji in potem iz tega so nastale vse te stvari, ki so tudi v resnici omogočile med drugim tudi politično kadrovsko čistko na javni radioteliziji Slovenije. Super, to je zelo izčrpno odgovor, več kot sem pričakoval. Hvala. Um, zdaj pa gremo na zadnje vprašanje. Um, mislim, da sicer ne bom dobil odgovora, ampak moramo vprašati, kakšna so rezultatska pričakovanja od prihajajočih volitev? Glejte, jaz mislim, da Slovenska ljudska stranka je do zdaj vedno imela evropskega poslanca. In menim, da moramo vsi skupaj narediti vse, kar je v naši moči, da bo Slovenska ljudska stranka ta status ohranila. Ni pa toliko pomembno, kdo iz liste bo izvoljen, pomembno pa je, da se vsi na listi trudimo, da nekdo pride v Evropski parlament. Kot sem rekel, imamo veliko za pokazati. Veliko je Slovenska ljudska stranka naredila na področju kmetijstva, ogromno je naredila tudi na področju energetike. Tukaj, trenutni evropski poslanec je se zelo zauzel za jedrsko energijo in te napore je vredno udejanjati, in če jih želimo udejanjati, moramo biti prisotni tudi v Evropskem parlamentu. Super, hvala. To pa je to za danes. Hvala za vaš obisko v studio in lep večer še naprej. Hvala lepa za povabilo.